Lep pozdrav, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, ljubitelice in ljubitelji domačega nogometa z koprske Bonifike, prizorišča uvodne tekme 18. kroga v prvi slovenski nogometni ligi Telemach. Še malo in padel bo zastor na tem jesenskim delom našega tekmovanja. Že nekaj časa je znano, da so Celjani tisti, ki so osvojili jesenski naslov. Začelo pa se je zapletati pri dnu, sploh po zadnji zmagi Domžalčanov proti Bravu. Koper in Domžale pa se bosta danes torej pomerila tu na koprski Bonifiki. Koprčani se jasno borijo za vrh prvenstvene lestvice, ampak najprej si poglejmo, katere tekme si bomo lahko ogledali v tem zadnjem delu jesenskega dela tekmovanja. Na miniatura, v levo, tesno, še enkrat v levo, pa zdaj predložek proti oddaljenejši vratnici, krasna podaja, nova priložnost za Koper, še niso uspeli v popolnosti odbiti tole Domžalčani, Iličić ponovno pred vrata, no zdaj pa je vendarle žoga šla iz kazenskega prostora, ampak hitro so si jo Koprčani priborili nazaj, tole pa bo presmel poizkus, če je šlo tu resnično za neposreden strel oziroma poizkus. Lilovića smo lahko videli, sjajna podaja, pa zdaj Iličića in Koper vodi z 1-0. Strelec pa je, če sem videl prav, Filip Damjanović. Zadovoljstvo seveda tule tudi na tako imenovani VIP tribuni. Ne gre sicer za kakšno euforijo, kajti 15 minut je šele za nami. Josip Iličić pa je še enkrat pokazal svoje mojsterstvo. Kakšna podaja v kazenski prostor. Filip Damjanović pa je dosegel svoj prvi zadetek v prvi ligi. Tole pa je podajalec Josip Iličić. Poglejte, ostra in res natančna podaja na rob 5-metrskega prostora. Tam pa je potem Damjanović kot eden najvišjih na igrišču. Centralni branilci so tako ali tako znani po odlični igri z glavo, skočil najviše iz Poljske lige, iz tamkajšnje Wisle, iz Plocka. Tole je zdaj priložnost za Hrvatina in 11 metrovka za Domžale. Zadela je žoga v roko Manserija, izenačenje Domžalčanov, 26. minuta. Vučkić strelja, izenačenje v Kopru. 1-1 na koprski Bonifiki. Haris Vučkić pa še enkrat več, strelec gola za Domžale proti Kopru. Tole je že tretja tekma od zadnjih 4 medsebojnih teh dveh ekip, na kateri je Vučkić zadev. Tudi na prvi tekmi v tej sezoni je natančno meril z bele pike. Takrat Domžalčane popeljal v vodstvo v 9. minuti, takole pa je na koprski Bonifiki poslal Jurharja v eno žogo v drugo smer. Zelo natančen strel je bil to, poglejte, z tega zornega kota se bo to še bolj. Dobre pol ure igre za nami v Kopru. Všečna nogometna predstava, priložnost pa zdaj za Rimca, ki je sam. Rimac, mimo vrat je sprožil Leo Rimac. Kakšna priložnost se je tule zdaj ponudila v zaključkih v zadnjem pasu, sicer pa ga je polno igrišče. Matondo je zdaj prišel do žoge, priložnost za Koper. Matondo zunanji del mreže je zadev. Elisio ga spremlja, Manseri je seveda izjemno hiter. Tole je priložnost Manseri in odlična obramba Matičiča. Prekinitvi, ki jo imajo na voljo, Milić je v tem prvenstvu že zadev neposredno iz kota. Milić nevarna podaja. Še en kot bo za Domžale. Protnikovo polovico bo trovala tudi 11 metrovki za Domžale. Lepo je tule spustil Manseri, Iličiću prečka. Prečko je stresel Josip Iličić, kako malo prostora potrebuje Jojo. Matondo je tisti, da sem dobil sporočilo z roba igrišča, Matondo je tisti, ki bo čel iz igre pri Kopru. Manseri, dober predložek, priložnost za Koper. Mislim, da se je znova Iličić tule zadnji dotaknil žoge.
Mladič in Odej bosta vstopila, Matičič pa je imel tule veliko dela ob poizkusu Iličiča. Zelo malo. Gonta proti Iličiču, Iličič skuša s peto zaposliti Manserija. Tole je Manseri iz obrata, tole ni bilo slabo. Ni bilo slabo, je bilo pa zadnje, kar je opravil Manseri danes. Junčaj, dober je v preigravanju, Junčaj strelja in malo je manjkalo, da bi zdaj Flavio Junčaj Domžalčane popeljal celo do vodstva. Sta odšla Aleksandar Kahvič in Nino Milič. Kot za Koper, priložnost in 2-1. Ruedl je strelec. Ruedl je strelec za novo kopersko vodstvo. As iz rokava Zorana Zeljkovića. Pa ne samo on, temveč tudi podajalec Nik Omladič. Oba sta v igro vstopila v drugem polčasu. Znova veselje za koperskimi vrati, znova veselje predsednika, športnega direktorja, svetovalca in še koga. Koper vodi z 2-1. Kambič, kot vidite, vstopa v igro na mesto Nina Miliča, sprememba na branilskem položaju. Kambič, nekdani koperski nogometaš, Kahvič, igralec konice napada, pa prepušča svoje mesto 19-letnemu še enemu najstniku, torej vezistu Galu Krančiču. Tule pa poglejmo še enkrat Omladičevo podajo in Ruedlov zaključek z glavo. Zdi se, kot da je bila obramba tule osredotočena na Damjanoviča, da je povlekel dva nogometaša nase, strelec prvega gola. Pozabili pa so Domžalčani tule na priložnost za Koper. Omladič proti Iličiču, Iličič je sam in ne. Haris, na koncu ste bili prekratki za kakšno točko v Kopru, ampak kar dobra nogometna predstava. Predvsem v prvem polčasu smo uživali v zares sjajnem nogometu z velikim številom priložnosti. V nadaljevanju ste se sicer malce povlekli, bili blizu, rekli smo, zmanjkalo je. Vseeno, kako ste danes zadovoljni s predstavo Domžal? Mislim, da smo lahko zelo ponosni na našo predstavo. Tudi glede na situacijo v klubu in vse to, fantje smo se danes zbrali, smo rekli, da bomo dali vse od sebe in se pokazali v dobri luči. Mislim, da v prvem polčasu smo bili tam z ekipo Kopra. Koper ima veliko kvalitete, to je pokazal pol v drugem polčasu, kot ste rekli, mi smo se malo povlekali nazaj, malo smo izgubili moči in nažalost dobili ta gol iz prekinitve. Dva gola iz prekinitve dobiti po taki borbi je težko. Mislim, da smo dobro igrali, si ustvarjali veliko priložnosti, z malo sreče bi lahko še kakšen gol več dal. Haris, preden dava končno oceno tega prvega dela tekmovanja, še beseda dve o tistem, kar se je dogajalo na samem začetku, ko se prva minuta ni igrala. Takole strani se je zdela simpatična vaša poteza. Zdelo se nam je, da želite pokazati, da ekipa vendarle drži skupaj, da ste fantje povezani s strokovnim vodstvom. Ta pa je zdaj še kakšen korak morda na strani koga drugega. Pa je, težka situacija je v Domžalah, upamo na boljše čase, ampak ja, kot ste rekli, nekako to je bilo sporočilo vsem ljubiteljem slovenskega nogometa, da so za nami težki časi, da vsak dan pridemo na trening, zborbamo, ampak ja, niso dobri časi, fantje so tukaj mladi z družinami in ni lepo. Mislim, težko je, da se ne moreš privoščiti nekih dobrih stvari. Izven igrišča govorim, težko se tudi fokusirati potem na treninge in na igre. Ampak mislim, da smo danes pokazali pravi karakter, da imamo radi nogomet. Normalno, igra se tudi nogomet za denar, ampak pokazali smo, da uživamo v tem, da ga imamo radi.
nekako bi tudi to sporočilo je bilo, ja, za naš klub, za vse ostale klube, verjamem tudi, da je v kakšnem klubu tudi malo težja situacija finančna, malo tudi probamo tudi sporočilo dati NZS-ju, da proba nekako reagirati ali pa pomagati na nek način, tudi na državo. Ni lepo, kaj dobiš, da moraš plačati prispevke pa davke, plačila plače pa nisi dobil. In so težke situacije, fantje, težko se tudi pol fokusirati samo na fuzbal, ko moraš razmišljati o teh drugih stvarih. Ampak nekako smo zborbali, odkar je Tonči prišel, mislim, da smo 7. ekipa v prvenstvu, nabirali smo pridno pike, nekako smo zgradili neko lepo atmosfero, zgradili smo neko auro okoli ekipe in sem ponosen, da sem lahko kapetan te ekipe, pa da fantje res so, niti v enem trenutku se nismo predali. Haris, čestitke, ne glede na težko situacijo, zato kar ste prikazali v tem delu in upamo, da vas bomo še videvali tudi v nadaljevanju sezone. Hvala vam. Tonči, zdi se, da ste kar drago prodali svojo kožo v Kopru, pretili Koprčanom, imeli tudi svoje priložnosti za popoln preobrat, vendarle se nam nekako zdi, da je malce zmanjkalo tudi moči v nadaljevanju. Kako ste vi videli tole tekmo, ko ste bili vendarle kar dolgo blizu osvojiti vsaj točke? Ja, mislim, da smo odigrali dobro tekmo, res da smo kasneje, ko smo pač bili prisiljeni zamenjati Harisa in Felipija, izgubili nekoliko te posesti oziroma nevarnosti v napadu, čeprav smo bili na koncu nevarni. Mislim, da tekma bila dobro odigrana, dobili smo 2 zadetka s prekinitev, imel je Koper 2-3 lepe priložnosti, Matičič je dobro branil, ampak na koncu mislim, da jaz še enkrat čestitam fantom, kar je najbolj pomembno, ponosen sem na njih in ponosen sem na svoje sodelavce, na to obdobje, ki smo ga naredili. Danes smo prišli drago prodati svojo kožo, želeli smo osvojiti točko ali 3, ampak mislim, da smo tu, v najslabšem primeru bomo 6 točk za 9. in 8., kar v 18 tekmah ni neulovljivo. Bomo pa videli zdaj, kako se bojo stvari razpletale. Tonči, odkar ste sedli na klop Domžal, je situacija rezultatsko povsem drugačna, kot je bila prej. Kako ste vi pri sebi, sodelavci in tudi s fanti, zadovoljni od tega, predvsem od tega obdobja naprej dalje, ko lahko seveda tudi vi podate svojo oceno? Ja, jaz mislim, da sem zelo zadovoljen. Osvojili smo 12 točk, dobili smo zelo nepripravljeno ekipo, psihološko povsem na dnu, ampak smo vseeno se uspeli zbrati, zmotivirati, delali smo res naporno, vsi smo bili na razpolago 24 ur, praktično bi rekel, v teh 3 mesecih in to se nam je obrestovalo. Ujeli smo ta priključek, Domžale so bile v bistvu odpisane, zdaj več niso po teh rezultatih in to je bilo najbolj pomembno. Rekli smo, da bomo lestvico gledali decembra, zdaj jo lahko pogledamo, neko delo je za nami opravljeno in še enkrat, brez sodelavcev, brez vloženega truda fantov tega ne bi bilo mogoče. Tonči, najlepša hvala, čestitke za prikazano in prijeten počitek. Najlepša hvala, tudi vam prijeten počitek. Leo, čestitke za zmago ob koncu. Zdi se, da ste bili dovolj potrpežljivi, da ste na koncu strli odpor zelo žilavih Domžalčanov. Kako ste na koncu zadovoljni? Prvo hvala na čestitkah. Ja, zelo težka tekma. Mislim, da bi mi izkoristili te svoje šanse, mislim, da bi to šlo v drugo stran. Ampak dobro, to je nogomet, tako da super. 31 točk po prvem delu, ste najboljša domača ekipa lige, tu in tam je manjkala kakšna točka z gostovanj, da bi bili še više, ampak zdi se, da Koper nekako ostaja v vrhu slovenskega nogometa, še naprej pretendent za najvišja mesta. Kakšna bi bila vaša ocena tega prvega dela? Pa iskreno, jaz mislim, da smo si mi zaslužili to, da smo malo boljše gostovanje, hrabih igrati, rabili smo, ampak doma pokazujemo, kako se rabi igrati. Mi bomo to vse v naslednji sezoni, na tej polsezoni, bomo to spravili tako, kakor treba in mislim, da bomo mi ostali, če ne še celo drugi. Prvi malo težji, ampak upamo, da bo tudi prvi. Leo, najlepša hvala in veliko sreče. Hvala tudi vam. Hvala.
Zoran Zeljković, čestitke za zmago. Zdi se, da ste bili predvsem dovolj potrpežljivi, da ste danes do nje prišli. Priložnosti sicer veliko, lahko bi videli še kakšen zadetek več, ampak na koncu se verjetno zmagi ne gleda v zobe. Ja, tako kot ste rekli, lahko bi zadeli iz kakšne priložnosti še kakšen gol, ampak generalno moramo biti zadovoljni, kajti nasprotnik je bil celotno srečanje res organiziran, ni nam puščal veliko prostora, me pa veseli, da nas je na koncu ta vztrajnost nagradila. Zoran, 31 točk v prvem delu sezone, vemo, da ste se vi vrnili seveda malce kasneje, pa vseeno, kako ste v Kopru zadovoljni s tem prvim delom, vendarle Koper dokazuje, da ostaja povsem v vrhu slovenskega nogometa. Ja, to je tudi naš cilj, se pravi, da se do zadnjega kola borimo za Evropo. Tako kot sem fantom povedal v garderobi, mislim, da smo lahko zadovoljni, ampak ne sme nas to uspavati, kajti ta ekipa, verjamem, da je res sposobna velikih stvari, veliko dela nas čaka in veliko krat sem že povedal in res na to mislim, da ima ta ekipa svetlo prihodnost. Najlepša hvala. Hvala tudi vam.